15. junija so poslanci na 77. izredni seji državnega zbora po nedavnem odstopu ministrice za pravosodje Lilijane Kozlovič glasovali o kandidatu za novega ministra Marjana Dikaučiča. Kandidat za pravosodnega ministra je že 10. junija dobil zeleno luč matičnega parlamentarnega odbora za pravosodje. Da je bila njegova predstavitev ustrezna, je ocenilo 7 članov odbora, proti jih je bilo 6. Dikaučič je tedaj poudaril, da bo njegovo delo v primeru imenovanja usmerjeno predvsem v posamezne zakonske spremembe in projekte. V uvodni predstavitvi je povedal, da se zaveda, da bo njegov mandat trajal največ eno leto, pri čemer je program dela Ministrstva za pravosodje večinoma že določen, predvsem s predsedovanjem Republike Slovenije Svetu Evropske unije ter z načrtovanimi oziroma že začetimi projekti iz koalicijske pogodbe. Pri svojem delu bo ravnal odgovorno, saj se zaveda, da je za vladavino prava ključnega pomena prav pravosodje, ki naj v središče postavi človeka in skupnost. Kot ključne prioritete svojega ministrovanja je poleg navedenega izpostavil zaščito človekovih in otrokovih pravic, etično uporabo umetne inteligence in ozaveščanje o pomembnosti preprečevanja sovražnega govora, predvsem na spletu. Nadaljeval bo z začetimi investicijskimi projekti in digitalizacijo pravosodja. Pozornost bo med drugim namenjal tudi potrebni reorganizaciji dela sodišč, predolgemu trajnem postopku z področja pranja denarja in gospodarskega kriminala, izboljšanju kazenskega pregona ter prenovi insolvenčne zakonodaje. Marjan Dikaučič je naziv univerzitetni diplomirani pravnik pridobil leta 2006 in se takoj po končani pravni fakulteti zaposlil kot sodniški pripravnik na Višjem sodišču v Ljubljani. Pravniški državni izpit je nato opravil leta 2009. Po besedah poslanca SDS Dejana Kaloha je Dikaučič pravni strokovnjak, ki se spozna na stečaj zakonodajo in ni del kakšnega izmed pravniških omrežij. S pripravo strategije pravosodja do leta 2030 si bo kandidat prizadeval za pravosodni sistem po meri človeka, ki naj služi pravičnosti in ljudem. S tem se velja samo strinjati, še posebej glede dela sodišč in sodnikov. Od teh javno seveda pričakuje, da bodo brez izjeme sodili po zakonih in ustavi Republike Slovenije, da bodo pri svojem delu neodvisni in da bodo njihove sodbe seveda kakovostne. Kot ključne prioritete svojega bodočega ministrovanja je kandidat izpostavil tudi zaščito človekovih in otrokovih pravic, etično uporabo umetne inteligence in ozaveščanje o pomembnosti preprečevanja sovražnega govora tako na spletu kot tudi sicer v realnem javnem življenju. Te napovedi so verjetno zelo naklonjeni tudi na Vrhovnem državnem tožilstvu, saj po sprejeti politiki pregona je ena od prednostnih nalog tožilstva ravno obravnava kaznivega dejanja javnega spodbujanja sovraštva, nasilja ali nestrpnosti po 297. členu Kazenskega zakonika. Ministrski kandidat naj bi si po besedah Kaloha med drugim prizadeval tudi za primerljivost položaja pravosodnih policistov z drugimi policisti ter za objavo pravnomočnih sodb. Obenem naj bi želel skrajšati predolge postopke, ki se nanašajo na pranje denarja ter gospodarski kriminal. Kandidat je izrazil zadovoljstvo, da se Republika Slovenija odločila za sodelovanje v Evropskem javnem tožilstvu, a je hkrati glede zakonitosti postopka imenovanja evropskih delegiranih tožilcev iz Slovenije opozoril, da se do tega ne more opredeljevati, saj bi njegovo stališče ob napovedani uporabi pravnih sredstev lahko pomenilo nedopustno prejudiciranje njegovega izida. Zaveda se tudi pomena avtonomije državnega tožilstva, zato si bo prizadeval za čim prejšnje imenovanje novih državnih tožilcev. Spomnil je tudi na pomembno novelo zakona o državnem tožilstvu, ki določa, da je za zavrženje ovadbe pri kaznivem dejanju, katerega predpisana kazen znaša več kot 3 leta zapora, po novem potreben tudi sopodpis predstojnika tožilstva.
Delovne izkušnje je Dikaučič pridobival na sodišču, v odvetniški pisarni in gospodarskih družbah. V zadnjem obdobju se je v pretežni meri posvečal opravljanju funkcije upravitelja in proučevanju problematike povezane z insolvenčno zakonodajo. V poslanski skupini SMC so prepričani, da je Dikaučič na svoji predstavitvi pokazal svojo široko vizijo. Stranki Modernega centra na prvo mesto strategije razvoja postavljamo izhodišče, da mora pravosodje v središče postaviti človeka in skupnost. Verjamemo v pravosodni sistem po meri človeka, ki služi pravičnosti in ljudem in od tega ne odstopamo. Če citiram besede kandidata, lahko povem, da je, ne glede na vse negativne plati trenutnega političnega okolja, pomembno, da odgovornost prevzamejo tudi ljudje, ki jim je namesto političnega boja pomembno državotvorno sodelovanje pri oblikovanju takega družbenega okolja, v katerem bi si želeli živeti. Ne glede na to, da bo kandidat vodenje ministrstva prevzel v napetih razmerah, ki bodo zaznamovane predvsem v luči predsedovanja Republike Slovenije Svetu Evropske unije, smo v SMC prepričani, da bo tekom ministrovanja prav to njegovo vodilo. Hkrati pa verjamemo, da se bo zavzemal za avtonomno pravosodje in za vladavino prava, predvsem pa smo prepričani, da bo svoje delo opravljal zakonito in transparentno. Parlamentarno razpravo o imenovanju Dikaučiča je sicer več opozicijskih poslancev izkoristilo za kritiko njegovega pomankanja delovnih izkušenj. Izpostavili so tudi šibko predstavitev kandidata pred pristojnim parlamentarnim odborom. Mi nimamo težav s tem, da je kandidat mlad. Ni težava kandidatova anonimnost. Ni težava, da kandidat ni profesor, da ni pravna eminenca, da nima naziva. Težava je, da o njem in njegovem delu ne vemo nič oziroma bore malo. Težava je, da nima nobenih primernih izkušenj za to funkcijo. Njegova stališča, mnenja nam niso poznana. Ni jih predstavil ne on, ne predsednik vlade. In ker je kandidat neznanka, se moramo najprej vprašati, kakšnega kandidata je iskal predlagatelj, to je predsednik vlade. Vsekakor predsednik vlade ni želel kandidata, ki bi bil podoben dosedanji ministrici za pravosodje. Vsaj ne v tisti točki, ko je ta izrazila dvom in nasprotovanje odločitvam vlade, ki jo suvereno in brez ugovorov vodi Ivan Janez Janša. Torej, on potrebuje kandidata, ki bo poslušal izvajal ukaze predsednika te vlade. Kandidat za ministra, gospod Dikaučič, je na zaslišanju pred odborom za pravosodje povedal, da vlogo ministra za pravosodje razume kot arbitra, ki mora pogosto iskati ravnotežje med predlogi in interesi, tako med pravosodnimi organi kot tudi politiko. Sprašujemo se, kako bo kandidat kot minister za pravosodje zagotovil spoštovanje pravnega reda in zaščitil pravno državo v Republiki Sloveniji. Kako bo preprečil vmešavanje politike v neodvisno sodno vejo oblasti in samostojnost in avtonomnost organov pregona. Predstavo o tem, ali je primeren za ministra, smo si pred hearingom lahko ustvarili le na podlagi podatkov, o katerih smo prebirali v medijih. Ti pa, roko na srce, niso ravno obetujoči. Veliko je bilo zapisano o raznih slamnatih podjetjih, tudi sam je priznal, da je bila njegova vloga bolj slamnata, o neuspelih poskusih kandidiranja za določene funkcije, ter bojda, to je vse, kar smo lahko o tem izvedeli, o prijateljstvu s dosedaj že zelo razpitim Rokom Snežičem. Iz prebrane izjemno dolge kandidatove predstavitve na hearingu smo najprej lahko ugotovili, da znate kot čebrati. Lahko smo tudi ugotovili, da se je dobro podučil o delovanju ministrstva, oziroma, da so mu tekst dobro napisali. Tekst je bil všečen, govoril je o avtonomiji pravosodja, neodvisnosti sodnikov in pomembnosti tožilcev za delovanje pravne države. A bore malo smo izvedeli o njegovem dosedanjem delu, o njegovih kompetencah, teh vrednotah in prepričanjih, ki bi nam lahko ustvarile širšo sliko o njegovi verodostojnosti in sposobnosti za ministra. Če torej reference strnemo skupaj s predstavitvijo pred odborom za pravosodje, potem bi lahko rekli, da se izkušnje in reference kandidata končajo tam, kjer so se začele. Opravljen pravosodni izpit, vodenje nekaj nepomembnih stečajev
in navidezno direktorovanje v navideznih podjetjih. Gospod Dikaučič je kandidiral za direktorja zdravstvenega doma v Šmarjah pri Jelšah, pa ga svetniki občin Kozje in Rogatec zaradi pomanjkanja izkušenj niso potrdili kot primernega kandidata. Kandidiral je tudi za notarja v Žalcu, pa pri tem ni bil uspešen, ker ni izpolnjeval pogoja enoletnih delovnih izkušenj v sistemu pravosodja. V nadaljni razpravi se je poslanka SDS Mojca Škrinjar čudila neutemeljenim obtožbam zoper kandidata za pravosodnega ministra. Kljub temu verjame, da bo bodoči minister Dikaučič vse obtožbe svojim delom zavrnil. Gospod Koprivc pravi, da bo sigurno še kakšen kazenski postopek doživel bodoči minister. Gospod Prebil mu je tudi pripisal, da itak ne bo mogel delati in se bo zlagal, ko bo prisegel. Kaj takega jaz mislim, da še nismo doživeli v Sloveniji takih neosnovanih obtožb. Marjana Dikaučiča so za novega pravosodnega ministra predlagali v stranki SMC. Pripričani so, da bo ob tem, da ni odvisen od omrežij, lažje, z manj pritiski in nahrbtniki izvajal svojo vlogo. Po mnenju vodja poslanske skupine SMC Periča, ob tem s kritikami strani opozicije usmerjenimi proti kandidatu odvračajo ljudi, ki so pripravljeni narediti nekaj dobrega za Slovenijo. Marsikaj je letelo tudi na njegove praktično dokazane, res ne vem, kako bi to rekel, povezave z, ne vem, recimo Rokom Snežičem. O tem pišejo zelo prepričljivo posamezni portali, s katerimi, ki se jih uporablja za obračunavanje politično znotraj našega političnega prostora. Naj vas razočaram, da gospod Dikaučič gospoda Snežiča ne pozna in ga nikoli ni srečal. Isto tako velja za še druga imena, ki so se pojavljala v posameznih razpravah, ki se je potem ta razvila o nekem domnevnem davčnem vrtiljaku, o nekih veriženih podjetij in ne vem še kakšnih insinuacijah, vezanih s tem, da bi se izogibali davku in podobno. Imena, ki so bila izpostavljena, imena podjetij, ki so bila izpostavljena, bodi si danes ali pa tudi na odboru za pravosodje, ko je imel tudi sam kandidat priložnost zanikati povezanost in poznavanje teh podjetij, kakršnekoli poslovne ali druge stike. Tudi danes, tudi zdaj je potrebno te insinuacije zanikati. Tako da te špekulacije, ki se delajo in ta na tak način, ko poskusimo nekoga diskreditirati, ki tudi z vidika procesa, kakor zdaj teče, ker v bistvu zgleda bolj kot nek politični proces, ne more niti zanikati. Tako da vam jaz povem, da te informacije ne držijo, sem jih preveril pri kandidatu in se mi zdi zelo nekorektno, da na ta način delamo neke povezave in nekoga okarakteriziramo, opredelimo že kot nekega davčnega utajevalca, kot nekoga, ki spodbuja neke davčne vrtiljake in ne vem, kaj še vse. Po burni razpravi so poslanci 44 glasovi za in 41 proti potrdili Marjana Dikaučiča za pravosodnega ministra. V izjavi po imenovanju na položaj se je zahvalil vsem poslankam in poslancem, ki so mu izrazili podporo. Razmere na ministrstvu so po njegovi oceni urejene, ekipa pa dobra, zato jo namerava ohraniti.